sem, kako je. Zdaj mi še desno roko vri gor. Sam ne nač polomt. Vse so to znali, sam nisam ugret. Živjo, nov ponedeljek, nova epizoda. Prejšnji teden je Lucija varila identiteto našemu kombiju, zavarila je originalne številke naše legende iz leta 1961. Zdaj pa se pripravite na paket mišic in istih frizur. Filip, Blaž in Tadej. Brothers from different mothers. Blaž, Filip, Tadej, me veseli. Škaj, naš buli še nima gretje. Okay. Da bi mogoče ona dva napeljala cevi, ki bojo vodile žice, ki bojo oklapljale gretje. Ok, se pravi, da se res mraz. To se res mraz, ja. No? Ja, ma ne, se ta sistem je v bistvu ful v redu, ker res dobro gre, če pa osko pušča rata, pa še zabava. Zato so vsi hipi dovozili. Tako da glej, oni so naredili zadevo tako, tukaj je ena taka ročka, ki jo vrtiš, tukaj noter prijeta dve zajlice po tehle cevkah in to gre v bistvu še cel avto do mašine, spodaj do auspuha, kjer sta dve loputke, da se to odpre, da lahko zrak gre česa. Ne. Mi moramo zdaj te dve cevke nove napeljati, ker itak te dve sta stare. Jaz sem tale ta zgoren del, ki ga bomo lahko uporabili, sem ga že očistil, te bo treba odrezati, nove cevke navariti. Pa lepo razpela čez cel avto, pa prevariti na avto. Easy. Ok, super, sliš da fajn. Prav. On ni hodila. Jaz sem rekla, on je. Top. Prav, zmenita se, en bo varita mogo prijeti, doj že varil dvaja. Dobar, če, če. A super. Ja. I am ready. Ja, bomo tako naredili, bo najprej on eno stran, pa što drugo, ali ne? Ok. Pa čim bliži pet spištola, se te pač ne umite. Tole, ne? Nema ga trema, daje, toliko se mu roke trese. Ali gremo tebe proti sebi, ali ob sebi proti meni? Najlažje je, da se umikaš. Vedno se umikaš. Pa sti njega. A veš, prvič vasem, ne, kaj pa je to? Ja. Čak, pa to mi nas nor naredil. Ja, itak. Hvala me. 1-0. Tako, zdaj pa grejo ti cevi grejo, lej, ne na čez, ja. Pa tukaj čez. Okej. Okay. Pa moš ti pa pod avtom, ja. Moš ti po tej strani. Tukaj jih bomo razdelili v dve, okay. Sem pa sem. Pa moš ti tukaj čez, pa tle spodi. Do mašine. A to moram zvijati ali sam potem naprej? Ja, drugače ne mogo. To? Ta pa ta. Aha, pa pa ta. Tamle, tukaj le bojo pršo gaz pa skopka. Dobro, naprej počas, 2 centi. Super. Nekaj slabo, ne zato vtika to v rupu. Ne, nista vajena. Ja, škaj nisem navajena, sa bok v boko. Pa vam malo nižje spustili. Zdaj se še opazil, da nista tako krasla. Tega moram tukaj. Tem delam oštjaj. Opa, dva se skozi. Dobar. Dobro, stop. Ja, zdaj sem prišel do avspusti. Okej. No, treba na trening danes. Bomo zdaj, ker smo približno tle, še pogledali, koliko jo moramo tle spodi pokriviti. Aha. Ne, nisem ali na neke akrobate, jaz sem mislil, saj dvojno zvarno biti zdaj le poračne. To pa je vlejko in pa notri. Ja. Ja, bom delal tukaj, se ne bolj vajem. 3, 4. A neče. Da lahki si. Mogoče sem pa tudi to, ja. 3, 4. Tole lopo zašla sem od tega.
Mislim, tale barva temna od Heliosa je drugače vrhunska, se da direkt čez njo govoriti samo. Mečka veš, če moš biti. Torej, za maj je mogoče lažje, če si očistil. Dobro. Dobro. Sem, kako je? Pa še grete montirati. Ja. Je to sred poletja. Paradoks, totalen. Veš, ki ste prišli zjutri, ste mislili, kaj to mi bo z leva roka. Zdaj ste pogruntali, zakaj vam je 180 benča. Zdaj, roko mi zbor švasa. Znaš, ful imaš hudo kapco. Oh, ja. Mislim, da bi on zelo malo pokazala, kaj znate. Ja, se nič ne bojiš za to tega oldtimerja, da nam ne razpade? Boš bi celo na bulijo probala kaj pokazati. Veš kaj bo na koncu? Dobra, ne? Na koncu bo tako, jaz bi šla se Filipa na meni sedel, ne? Zdaj mi še desno roko vri gor. Tako da se dejansko svoj imprint, da pustim na bir bulijo. Tako pa se dejansko vsak ujde, ki ima dejansko prosto pečat na kombi. Tvoj pečat. Del mene bo tukaj ustal za vekomaj. Ja mislim, Filip, da še mogel nekaj pokazati. Ti ustal na rjo, govoril, jaz pa sem gor pa dol zbigoval. Ja, te tudi gor. Ja. Evo, tako pa Filip. Sa dela da dela. Zakaj ti bolj zabavno se ne? Ej, že več dvigala. Sam ne nač polom, ker gre 3 mesece dela v nač pa. Vrstu si nač glavo bože. To pa je master vaga. Cijel do podne že kličite. Red se rušta vi to reš. Prešta bila lepa se. Čestitke. Vse su to znam, sam nisam ugret. Ne, nisam ugret zdaj. Zradulja, ja, veš da. Lalo bi kaj iskrivil, ja. Dobro se je nekaj. To je to, kar nimel zelo svega kombinazona. Ne, se vidi, kde je delo, ne? Samo ne vem, zakaj se glih kolena jebim. Ja, vidim, jaz počel na kolenu. Oh my god. Vleko si, ne? Vleko je. Ja, kabla pa podvozijo. Mi dva smo se danes delo res bratsko razdelila. Filip je gledal delo storije, se smejal, se veselil. Jaz pa Švico, kot vedno. Nič novega. Dobro nam je šlo, no? To je end point. Definitivno. Fajn je bilo, birbuli so se stavili, tako da del lastne vole in truda sem noter vložila, tako da po mojem bo produkt bo kar lepo končan, no? Tako da, lej, bravo. Zdaj pa treba še samo počakati, da bo pivo začelo teči, pol pa smo vsi veseli. Pa je spanta. Sem. Itak Tilan zmeri zanela še po te. Sto kaj gamben ne opasuješ, dej ga posnamo, lej, tole imaš Tilan. Veš mehanik, da končno dobi svoje 2 minutke slave. Glavno, fajs fanta, malo bolj smo jih ogreli, kolikor sta mislili, da jih bomo, ali ste se kar namatrali s temi celmi. Stava pol za to pokazala še malo kaj znata in res sta v redu, ne? Nijem kaj reči. Tako, mi smo pripravljeni na zimo. Že sredi poletja je gretje pod streho. Hvala Filip, hvala Blaž, da med akrobacijami nista poškodovala našega odpisanega. Naslednji teden pa ne zamudite, kako se bo v Tadejevi delavnici znašel mož, ki smo ga navajeni v bolj poslovni, resni obleki. Aleš Lisac pride. Se gledamo. In ne pozabite stisniti subscribe, če še niste seveda. Živjo!